Kako lepo to čobo kugejš? Je boljša kot keks. Znaš ko, to se nišče trudil, ko je pekel, vrede? Ja, to se pa nekdo trudi, da je to posadil. Se posadil. Ti uba, ko s keksi boljše. Jabolka je bolj zdrava. Keks je sladki. Jabolka ima vitamine. Keks tu. Ne, keks redi. Jaz sem zmagala. No dobro, zdaj pa se lejko preselimo k našem šolskom parlamente, oziroma dva učenca, da prišla nam v bistvu razlagati, kaj je debata in bomo malo debaterali. Danes bomo se pogovarjali o vplivih medija, o tem, kako ste vi afektirani, kakšen efekt ima na vse mlade ljudi na svetu in tako dalje. Bova tudi naredila manjšo debato na to temo. In ja, po koncu te debate pa boste se vi razdelili na dva dela. Eden del bo podpiral eno stran, ki zagovarja medije, ki zagovarja dober vpliv medijev, in na drugo stran, kateri misli, da imajo mediji negativen vpliv. Ja, jaz bom pač predstavil prvega pa edinega govorca, propozicije, to je pač stran, katera zagovarja debatno tezo, je stran, katera je zdaj v tom primeru zagovarjala medije, se pravi, je mogoče v tom, ko mediji prinesejo več dobroga, kako pa slaboga nam. Mihajl, da pa pač ljučil obratno od meni, pa da skušil pač moje točke, ker je mu navedel med debato, čim bo še ničitev. Eno, pozdravljeni vsi skupaj v današnji debati. Govorili bomo o vplivu medijev na mlade. Po mnenju propozicije se prinašajo mediji mladim precej dobrega. O medijih same tudi vemo zelo veliko, jih vsak dan uporabljamo. Med medije štejemo tako televizijo, časopise, internet in pa različne vire informacij, s katerimi si lahko pomagamo tako pač ob vsakodnevnih opravilih, kot tudi ob malo težjih nalogah, ki jih morda dobimo. Je tudi eden izmed načinov, predvsem internet, da lahko komuniciramo z ljudmi iz drugih delov sveta precej lažje, kot se je to delalo prej. Recimo je brezplačen internet, razen tistih naročnine, pač ok, pustimo zdaj to. Imamo še eno prednost, da je bistveno hitrejši, kot je bila navadna pošta nekdaj. Se pravi, da lahko izmenjamo bistveno večjo število informacij v bistveno krajšem času, kot smo to lahko storili predtem. No, gre, no, glavno. Pač zdaj jaz kak negacijska stran oziroma opozicijska stran bo probal zavrnuti vse tiste točke oziroma tiste stvari, kar jih je on navedel, od tega pač informacije in tako dalje. Pa začnemo. Gledo, na naši strani, kot na moji strani, hočem zagovarjati to tezo, da mediji sicer nam lahko v veliko primerih pomagajo, ampak so tudi v drugih primerih velik način oziroma stvar za zlorabljanje človekovih pravic in tako dalje. Drugi del debate, tako povedano, ponavadi mi na srednje šolski ravni debatiramo pač v ekipah po tri. Zdaj pa pač sva tudi naredila skrajšani program za debate, drugače se pa debatira, vsak govorec ima govor po 8 minut, pa na koncu je še zaključni govor, ker je trajal 4 minute. Tako ponavadi za eno debato porabimo nekaj 45 minut. Ja, do ene vre. Zdaj pa še zadnji del. Čudo bože, ko ste do te četiri šole. Pač zelo lepo, da se je on osredotočil na izdelovanje seminarskih nalog. Ampak to ni točno tisto, o čem se danes pogovarjamo. Danes se pogovarjamo o medijih na splošno. In v redu, prepuščamo to, da res internet olajša iskanje oziroma izdelovanje raziskovalnih nalog in tako dalje in tako dalje. Ampak, na primer, poglejmo Facebook za eden primer. V Franciji so uvedli ta kot zelo zanimivo stvar. Od vsakega, ki hoče biti zaposlen, vzame delodajalec njegov Facebook
in glede na njegov Facebook ga zaposli oziroma ga ne zaposli. In to in se dogaja na zelo velika kriza. Veliko, veliko tistih, ki imajo takšne bolj sprevržene fotografije na spletu ali kakorkoli drugače, nažalost ne dobijo tiste službe in jih je veliko v krizi, so odlično kvalificirani, ampak nažalost nimajo tiste evidence, kot bi jo mogel imeti zgleden državljan ali kakorkoli drugače. Naprimer, potem pa še, da se premakne na resničnostne šove. Oprostite. Kaj se z tega da učiš? Samo nekaj par mastnih kletvic z onega strana Slovenije in jih potem pričneš uporabljati. Drugače, debate so bolje odvijajo v dosta bolje zapleteno slogi, mora znati dosta več podatkov, sicer si lepo preštiš to iz papirja, ampak na splošno moraš znati jih lepo povedati. No. Te ideje vse združili v bistvu skupaj, pa tam mogoče kakši eden ali pa dva to prišla pa to predstavila z vsake strani tiste ideje, kjer smo zbrali te. To je bilo. Te toliko pravi objavljajo tiste še. Ne, sem objavljala, vse posočila. Ona naš bolj matematična resnica, pa to stovim. Do začetka sta stovim, ne gledam. Zimno, zdaj, ajde, ko se imamo Facebook, kako ti dobro na Facebooku? Ja, lepši, da še mi se pogučala. Lepši se pogučala. Še z drugim, moj brat je iz Filipine. Jaz sem nekšen Kitajcem. Na Google Translate idem, ko sam v slovensko napišem, kopiram pa prilepim. Ja. Što je to njegov Facebook, razred toga, ne? Dobro. Jaz predstavljam dobro stran medijov. Čita najprej k internete, ne? Naprimer, pri internete hitro pridamo do podatkov, kakšnih koleh. Imamo tudi kakšne Facebook pa to ali pa kakšne koli imaš na Google, imaš lejko svoj račun ali pa Twitter ali pa ne vem kaj se pač gej. Se z prijateljami lejko pogovarjaš, slike lejko gor davljaš, dosta stvari kakšnih lejko izveš, znamenitosti, v vsakšni državi se pač na razplagu ti je, kakoli vpišeš, vse ti vrže na primer, ne. Pa, imamo tudi kakšne te informativne stvari, te informativne strani 24 ur pa to, ko izveš, ko se po sveti dogaja, pa v Sloveniji. Pa naprimer, na televiziji imaš tudi kakšne te športne oddaje, ko si kakšne tekme brezplačne, ko gledaš, ne treba ide gledat, ne. Če imaš kaj stujine ali kakšne prenose ali kaj na radije. Tu imaš novice. Vreme izveš, če se namer v avtu pelaš, ne, ti radio vedno poroča, kakšne kaj stanje na cestah ali kaj. Pa, ne vem. Pa ti znaš, kaj te najbolj prek Facebooka recimo zlorabile, jaz recimo dolicala 5 minut, ko bi vdrla tvoj Facebook. Mislim, ne sem delala po Facebooku. Jaz znam, to je pač negli, ne vem, kako zavarovano, lejko priješ do podatkov, ne samo ponavadi je tako tisti, ker imajo kaj pameti v svoji glave in ne dogledavale, gdje si doma, pa takšne podatke, ne. Če pa daš, te pa kazaj, ne. Ne mreš nikaj tako napraviti, če gorderi, kaj najzaj. Ti ne davli podatkov gor, ali pa sploh nema Facebooka, Messengera pa tako dalje. No dobro, mi smo se pa pač pogovarjali o tem, kako mediji slabo vplivajo na te in na nas. Recimo zdaj, če smo predvsem izpostavljali Facebook, no, glej, ti nikdar ne veš, s kem se pogovarjaš. Recimo, nešče rekel, mojo sliko zeme doj z Facebooka, pa si jo da recimo za prikazno, pa da si zgočal tu zdaj z mojimi kolegicami, pa ne doznale recimo, ko sem ga, ne doznale, ne domislile, ko je drugi moj fake Facebook, ne vem. Drugi ti rekel recimo zemejo sliko pa ti jo preuredil recimo v porno slike, pa boš tam zavolil toga zaj oškodovani celo življenje, no. Tak. Te pa recimo tudi, ko so pravili, ko hitro prideš do podatkov, kako pa ti znaš, ko so to dobri podatki, ker recimo na Wikipediji tudi lejko ti spreminjaš recimo, mi bi sve recimo s kolegico tako zavolj fore šle pa sve spremenile datum eno mi kdo se je rodil. Pa zato nišče ne znao, pa da recimo v seminarske ali govorim nastope te podatek uporabo. Ej, pa recimo si spomeni dober, bolje ti je, pomembno pač ko, ali bolje ti je pač tisti podatek zanesljivi, ko ga dobiš v knjigi ali pisno uvire, ne pa na
elektronskih pač stranih. Saj ne pravimo, ko so nej dobre, so pa strama dobre pa slabe strani, ali ti bi pač imamo mnenje, ko so bolj slabe stvari tega interneta. Ali pa recimo zdaj še na resničnost, da še več idemo, Slovenija ima talent ali kaj takšnega, eni se recimo to prineslo, ne vem, ko so zasloveli, pa nje fajn to, ko so šli pa to. Eni so se pa pač na tom šovi tudi usmešili, pa nje zdaj zavolj toga, da se si z njih smijali celo življenje, zato ko so pač šli, pa so si vipali, pa so nekaj probali pokazati na tistem šovi, pa so mislili, ka imajo talente, recimo. Uspešni vas to v debateranje, ne lepo veš, kaj je to debata? Ja, debata je v bistvu, da poskušaš čim bolj natančno pa čim bolj čisto predstaviti svoje mnenje na najboljši način, tako da ga tudi sodnik razume, pa da sodnik ve, zakaj se gre, pa potem pač, če je sreča, zmagaš na turniru, če ne, pa pač drugič, ne, zmagaš. Tu na naši šoli s čemu uvesti za to debateranje? Kako bi naj začeli s tem? Kako naj bi obvestili učence? Pa kako bi to, ko bi bilo zanimivo? Sicer začelo do se ene predstavitve posebne, kar je do najverjetneje po vsakom razredu posebej in tisti, kar je domeli interes, do lejko šli in do v tom delovali. Sili z največjimi bi začeli in bi rekli, da morda 5A predstavnika povesta tisto, kar se je Peter A pogovarjalo oziroma razmišljalo. V našem razredu smo vsi skupaj razmišljali, kaj so mediji. Mediji so tisti, ki prinašajo vsakodnevne informacije, razvedrilo, zabavo, učenje in še veliko drugega. Katere medije poznamo? Televizijo, računalnik, mobitel, radio, revije, časopise, reklame in podobno. Vprašali smo se, kateri mediji so za nas bolj zanimivi, privlačni. Ugotovili smo, da elektronski mediji med njimi so televizija, računalnik, mobitel, PlayStation, Nintendo in PSP. Manj priljubljeni so radio, revije, časopisi, reklame, ki jih vidimo na panojih, trgovinah in še kaj. Takole, pa mi zdaj pet krila deleval, prosim. Dobar dan, pozdravljeni. Novice. Program subvencij za samozaposlitev se je sodeč po popraševanju dobro prijel in vsako leto je posledice vrač. V letu 2010 so za subvencije porabili 11,5 milijona evrov, trenutno pa na razpolago dobrih 11 milijonov. Čeprav na ameriški šoli Gardena občasno dijake pregledali z detektorjem kovin, je se danas letnikov svojem načrtniku uspelo v učilnici prenesti pištolo. Policija pravi, da se je orožje sprožilo samo. Šola se je nam pol meseca ne bo obratovala. Vreme pa oglasno. Prijazen do želodca, prijazen do srca, vitamina C veliko je malo. Danes bo pretežno vlačno. Sredi dneva in popolna se bodo od severa našile padavine, sprva kot dež, ponekod bo možna poledica. Poznaje pa dež prešel v sneg. Na Primorskem bo popolna začela prihati zmerno burja. Najvišje dnevne temperature bodo nič do 6, na Primorskem okoli 7 stopinj Celzija. Lekodobno se, hitro lajša se tome gripe in prehlada. Izvolite nam, skusite. Hvala. To je bilo za danes vse. Posvidenje in želite vam lep dan še naprej. Če smo vsaj z enim prispevkom na kakršen koli način vplivali na vas, smo pokazali, kako vplivajo mediji na družbo oziroma na vse nas. Če to ste malo vredo, smo se pogovarjali, kaj so mediji in kako mediji vplivajo na nas. Mediji so televizija, računalnik, telefon, časopis, revija in tako dalje. Mediji vplivajo na nas tako, da se iz njih učimo. Obstajata pa tudi dva medija, ki vplivata na nas drugače. To so televizija in računalnik. Od njih lahko postanemo odvisni ali pa to vpliva na naš vid. Zdaj smo se pogovarjali, kaj so mediji. Ugotovili smo, da so v našem razredu najprej ljubnejša televizija in računalnik. In ugotovili smo tudi to, da ko prijemo domov, da najprej pogledamo na spored in vidimo, če nas kaj zanima. Če nas kaj zanima,
najprej naredimo obveznosti in potem gledamo tisto stvar. V našem šoli krog ugotavljamo, da učenci radi gledamo televizijo, še rajši pa brskamo po internetu in igramo računalniške igrice. Tukaj je nekaj nasvetov, ki se jih je dobro držati, kadar uporabljaš internet ali mobilni, doma, v šoli in pri prijateljih. Vedno uporabljaj izdevek, ko klepetaš na internetu. Srečuj se z neznanci spleta, tudi če se ti zdijo v virtualnem svetu tvoje prijatelje. Geslo so skrivnost, pogosto jih spreminjaj. Spoštuj spletno etiko oziroma bonton. Česar ne želiš, da drugi storijo tebi, tudi ti ne naredi drugim. Nadlegovanje prek neta ali mobilca je nedopustno. Staršem povejte, kdo nadleguje prek spleta ali če naletiš na neprimerno vsebino. Več o varni uporabi interneta pa se lahko preberete tudi sami na spletni strani safe.si. To smo pripravili učenci 2., 3., 4. in 5. C razreda. Hvala. V našem razredu smo se pogovarjali o medijih. Večina nas gleda televizije. Prednosti televizije. Izvemo novosti, se sprostimo in se nasmejamo. Se naučimo jezike. Se naučimo kuhati, soditi, rože, vrtnariti in tako naprej. Če gledamo poučne oddaje, smo bolje pametni. Slabosti televizije, neprimerne risanke, strašni film, neprimerne ure filmom za odrasle, poslabša se vid in dobimo očara, se premalo gibljamo, premalo poučnih oddaj je na sporedu. In kakšno televizijo si želimo? Več smešnih risan, več otroških in mladinskih nadaljevanj, več poučnih podaj, več športnih podaj, film za ukrepe o primernih urah. V tretjem razredu smo izvedeli, da mediji pomenijo, če hočemo kaj izvedeti. Da računalniki lahko iščeš in najdeš podatke. Mediji so tudi zabava. Mediji tudi vplivajo na nas. Mediji so televizija, računalnik, časopis, revije in reklame. Prednosti medijev so, da nekaj izvemo in potem vemo. Če gledamo poučne oddaje, se veliko naučimo. To so na primer otroška kuharija, Artatek, male sive celice, vse ali nič, dokumentarna oddaja o ljudih, živalih in še polno drugih. V našem razredu smo se pogovarjali, kaj so medije. Medije so televizija, revije in reklame. Računalnik. Časopis. Drugi del, izvolite. Preko medijev dobimo različne informacije. V našem razredu smo izvedli anketo, s pomočjo katere smo ugotovili, da je na našem razredu najbolj priljubljen medij računalnik. Zanima televizija. Večina učencev igra na računalniku igrice. Te igrice so lahko poučne, zabavne, lahko pa tudi škodljive. Enako velja za filme. Pogovarjali smo se tudi o omejitvah glede računalnika in televizije. Večina učencev v razredu ima omejen čas, nekateri pa so lahko na računalnika tako dolgo, kot si sami želijo. Večino omejitev nam postavljajo starši. Svetujejo nam tudi učitelji v šoli. Omejitve pa si lahko postavljajo tudi sami. S tem, da razmišljamo, kaj je za nas dobro in korisno in kaj ne.
Vsem reklamam, filmom in novicam ne smemo slepo verjeti. Sami moramo poskušati poiskati različne informacije. Veliko reklam nas lahko zavada. Nekaj naših sošolcev je doma že imelo izkušnja, da tisto, kar so ponujali v reklamah, ni delovalo. Veliko nam pri tem, kaj verjeti in kaj ne lahko pomagajo starši, naši sošolci, učitelji in tudi mi sami. Zelo dobro je tudi, da ste izpostavili, da vam pomaga tudi pri učenju. Koliko od tega pa izberete, boste še v naslednjih letih veliko, veliko slišali in seveda vedno bolj boste morali se o tem sami previdno odločati. No, pred mikrofon smo povabili najboljšega igralca odbojkarskega kluba Pan Vita Galec, Murska Sobota, in sicer za leto 2010. Kakšni so občutki ob tem, ko se dobi tako priznanje? Ja, občutki so vsekakor lepi, da vsakšno priznanje v vsakšnem poslu, za vsakega, kaj počneš. Mislim pa, ko je dodatna nagrada samo za mene prišla leto, sem pa že glavno nagrado. Je pač bilo lansko sezono, ko smo pač dovršen delo za to ekipo. Napravili precej velik uspeh, ampak na koncu nam je zmanjkalo. Kar hočemo nadoknaditi, se pravi letos. Lani smo bili uspešni v pokalnem tekmovanju, letos pa nam je ostalo še prvenstvo, tako da tisto, kar smo zamudili, lani nas je nekako nagradilo, da imamo možnost popraviti letos. Kar se pa tiče nagrade, pa vsak si prizadeva na svojem delovnem mestu narediti najboljše, pa biti najboljši. Zdaj, jaz osebno bi se ob tej priložnosti zahvalil tudi soigralcem, ker pač sam do te nagrade ne bi mogel prijeti, ker je v bistvu moštveni šport in pač to, kar se tiče te nagrade. Kako vi kot kapetan spodbujate svoje soigralce, recimo, ko ste pred kakšno napeto tekmo ali pa pred kakšno odločilno tekmo, je verjetno potrebno še več tega spodbujanja? Jaz poskušam predvsem z pozitivno stimulacijo, to pomeni, da se nekako sprostimo, da se ustvari dobra atmosfera, da se nekako energija dvigne in to ponovadi pomaga, da lahko potem lažje premagamo nasprotnike. Kako bi ocenili trenutno stanje v kolektivu, vas kot ekipo? Jaz mislim, da smo trenutno ena izmed najbolj homogenih ekip v Sloveniji. Tudi gledalci nas zelo dobro podpirajo, kajti na naših tekmah se zadnje čase nabere kar presenetljivo število, tam 600-700, kar je za Slovenijo zelo dobro. In vidi se neka pozitivna energija, tudi nas s tem zopet nam da dodaten zagon, da na treningih, na tekmah še več poskušimo, še več pokažemo in da se res borimo do zadnje točke. Seveda čisto drugače je, če igraš pred prazno dvorano ali pa če igraš pred polno dvorano. In že leto se je zgodilo, da je nekajkrat dvorana bila kar fajn polna in mislim, da zdaj nam prije v goste še Bled. Takrat pa zopet mislim, da bo, kot je bilo prejšnje leto, premalo sedeže za vse. No, vi ste Pomurec, torej naše gore list. Lepo je, da ste ostali tukaj, da niste odšli kam drugam. Tudi nameravate ostati še naprej pri nas? Ja, zaenkrat sem se zdaj vrnil sem, kajti nekako sem si z družino postavil to okolje v Gornjo Radgon in mi je tu zdaj trenutno zelo odgovarja in nimam se kaj pritoževati. Kakšna je vaša vloga v tej ekipi? Ja, jaz sem prosti branilec. To pa pomeni, da imam drugačen dres, ne, od vseh ostalih. To pomeni, da centralni blokeri, da njih menjujem, ko sta po končanem servisu, se pravi, ko data ac oziroma ko da nasprotnik točko, da ga jaz zamenjam na sprejemo. Torej, vaša vloga od ostalih igralcev se bistveno razlikuje. Ali to pomeni, da vi lahko vse vloge v igri tudi opravite, če je pač potrebno? Ja, jaz samo napadati ne smem. Ne. Se pravi, lahko napadam iz druge linije. Se pravi, v 3-metrskem prostoru ne smem napadati. Lahko podajam, lahko sprejemam, se pravi, se branim isto, se pravi, ne smem pa blokirati in napadati. Ne. Vi ste prišli k nam v Mursko Soboto iz malo oddaljenih krajev. Ja, jaz sem doma iz Vranskega. Trenirate pa v Murski Soboti, kako pa potem te razdalje premagujete? Klub mi je omogočil, da lahko tu živim, se pravi malo vmes še študiram, se pravi vmes izpite gremo v Celje, se
ostalo pa živim tu in treniramo tudi dvakrat na dan. Gre vse to, usklajujete? Ja, vse je, se pravim, da bi bila to vožnja, ne bi to bilo nikakor mogoče, ker se pravi 140 km dnevno v eno smer je le preveč. Ker ste že bili v večjih krajih, kako se vam zdi, kako se počutite tukaj pri nas? Kaj razlikujemo od ostalih? Ja, zelo. Naprimer, jaz sem blizu Ljubljane doma in bližje Ljubljani, ko si, hitrejši je tempo. Se pravi, prvo leto, ko sem prišel, tu sem že dalje že tretjo sezono, prvo sezono, ko sem prišel sem, je bilo to, se pravi, vse easy, slow motion, počasi, lepo. Torej sprememba na boljše. Ja, ja, vse na boljše, spravi, v Ljubljani letijo, nimajo časa niti na ulici pozdravi, tu lepo te pozdravi vsak krajan, Murska Sobota, tako da super, samo je dobro skrbi. Dejan, pozdravljeni, ne vidimo, da ste kar oster trener, tudi takšen glas gre v vas, kaj menite vi? Ja, mogoče sem res oster na treningu, ampak drugače mislim, da nisem, da drugače sem čisto drugačen človek, pa na samem treningu, kjer se seveda zahteva maksimalno delo na treningu in maksimalni angažma, tako da trener mora biti na treningu oster. Trenirate kolikokrat na teden? Pa treniramo približno 7-krat na teden v dvorani in 2-krat na teden v fitnessu in seveda eno tekmo na teden ali pa včasih 2 tekme oziroma kako poteka tekmovanje. Dokazali ste, da gre, da se da uspeti. To se vidi tudi po gledalcih, ki so vedno številčnejši na vaših tekmah. Ja, moram povedati, da sem zadovoljen z zadnjim časom z obiskom gledalcem, ampak vsekakor to še ni vse. Mi pričakujemo seveda še več in mi bomo poskušali z svojimi igrami tudi pokazati, da si gledalci zaslužijo, da nas pridejo pogledati. Mi prihajamo iz šole, smo vedno z otroki. Verjetno treba vzgajati že tiste najmlajše, da bodo potem nekoč postali igralci takšni, kot jih vidimo danes na tem parketu. Ja, v zadnjih letih zelo skrbimo tudi za pogon mlajših selekcij. Moram priznati, da smo to delo zelo razširili tudi v samem Prekmurju, ne samo v Murski Soboti. In razvijamo številne centre po drugih šolah izven Murske Sobote, tako da moram pohvaliti šolo Gornja Radgone, ki zelo dobro sodeluje z nami, polosnovno šolo Radenci, ki so že par let tudi z našem sodelovanju. Letos smo vključili osnovno šolo Veržej, obstaja še osnovna šola Beltici in vse tri osnovne šole v Murski Soboti. Tako da število mlajših igralcev se v letošnjem letu še povečalo in mi bomo še strmeli k temu, da bi še pridobili večje število igralcev in probali še odpreti, kje je kakšen center v samem Pomorju ali Prekmurju. No, mi bomo v sklopu naših oddaj predstavili tudi tiste najmlajše odbojkarje, ki se pripravljajo. Vam se seveda zahvaljujem za tale pogovor. Želimo vam še veliko, veliko uspeha. Obljubimo pa, da vas bomo še naprej tudi spodbujati tudi sem na tribune. Hvala tudi vam. Pozdrav za učence osnovne šole 2. Pam Vita! Jalec! In prišel je konec. Mrzel konec. Ampak vidimo se že naslednji mesec. Kdaj da bolj topel mesec. Adio! Adio!